Ja, najprej bi čestitil Rogaški za zasluženo zmago. Dejansko so od prve minute naprej dominirali, imeli vajeti v svojih rokah vse do začetka pa vse do konca tekme. Mi danes nismo izgledali dobro, nismo bili v bistvu prepoznavni na nek način, mehkoba, neka pasivnost, sterilnost, tako v obrambi kot v napadu, kar nas je na koncu ostalo tudi ogromno nekih izgubljenih žog, ogromno nekih 50-50 žog je šlo v prid Rogaške, v glavnem neprepoznavni. No, kar nekajkrat so vam konkretno dvignili pritisk vaši igralci, kako težko jih je potem ponovno zbrati misli vas, igralcev? Ja, barka sem že rekel, gre za mlado ekipo, poprečna starost je 21 let, 20 let in ko se delajo napake, je pomembno, da jih znajo oni popraviti v naslednji posesti, ali to obrambna ali napadalna, zdaj, če se pa enake napake ponavljajo iz posesti v posesti, pa nekaj ni v redu. Definitivno imam poseben odnos z njimi, kdaj sem tečen, kdaj sem jezen, kdaj se zaderem, kdaj lepo povem, na nek način se mi razumemo. Je pa tako, pač enostavno danes več kot polovico igralcev ni bilo pri stvari in posledično tako visok poraz v Rogaški. Uspešno na prihodnjih obračunih. Hvala lepa. Predvidevam, da je to čestitka, tako da hvala prvo za čestitko. Ja, zahvalil bi se fantom na pristopu. Omenil bom samo eno stvar, ki v bistvu piše celotno to tekmo z našega vidika. Trener Jotić mi je takoj po zadnjem pisku rekel, sam pristop je, samo pristop, kako greš v tekmo, je vse ne. In to je bilo to. Fanti so v bistvu že cel teden so delali v redu dobro, že na samem ogrevanju sem videl, da fanti so to pravi in danes smo igrali tisto košarko, katero želim, da spremijo to filozofijo, to se pravi nesebično košarko, da igrajo ena za drugega. In to so danes pokazali, ker ni bilo tisto, kdo bo dal več točk, ampak zmeraj so iskali najboljšega soigralca, mislim, soigralca v najboljši možni poziciji, da so dal koš. In ko enkrat igraš tako košarko, tudi recimo, če pride do nesrečnega poraza, veliko lažje pretrpiš tak poraz, ko veš, da je ekipa dala vse v sebi in garala en za drugega. Leta s Rogaško spremlja kar nekaj porazov. Kako težko je potem ekipo spet združiti, da na parketu pokaže takšno igro, kot je recimo danes? To razmišljam in to tudi, ko se pogovarjam z ostalimi trenerji, ko sem na vezi z njimi, je v bistvu rekel, da je to za me največji izziv letošnje sezone. Da je za me največji izziv letošnje sezone to, da ostaneš, da najdeš prave besede igralcem, kaj jim reči, da ostanejo motivirani, da pridejo spet naslednji dan po tekmi, da pridejo motivirani, da se borijo, da verjamejo tisto, kar jim govoriš kot trener. In bom rekel tako, za ono vse to lahko rečem samo kapa dol fantom tudi glede tega. Ne. Vem, da je težko, trpijo oni, trpim jaz, trpijo vsi Slatničani, tako da težko je se najdeti spet tisto pozitivno, tisto energijo, da greš nazaj v dvorano in spet garaš, ampak na koncu koncev mislim, da je to stvar vsakega poklica, ki ga imaš. Ne. Ko pridejo težki momenti, težki trenutki, kakršno koli delo opravljaš, boš izplaval iz tega samo, če se posvetiš delu in daš mogoče v tistem momentu še več, kot si pa dejal. S kakšnim optimizmom zrete v prihodnost sezone, v prihodnje kroge? Iz tekmo tekmo. Mislim, da tako filozofijo sem imel skozi celotno svojo kariero, tudi kot igralec in to sem se naučil od trenerjev, da nikoli ne razmišljajo, ne vem, 5, 6, 7, 10 korakov naprej, ne, ampak se fokusira na tisto, kar je pred tabo. Ne. In fokusiramo se s tekmo tekmo. Fanti si zaslužijo, rekel sem jim, uživajte v tej zmagi danes, spočite se jutri od ponedeljka naprej, vemo, kdo je nasprotnik in naredili bomo vse od sebe, da se pripravimo dobro in da gremo po to zmago.